Vsi radi uživamo ob glasni glasbi naših najljubših izvajalcev. Nekateri radi hodimo na koncerte, zabave in festivale, drugi pa to počnemo v udobju svojega lastnega doma. Glasba nas povezuje, sprošča in zabava. Vendar nič od tega ne bi bilo mogoče brez enega zelo pomembnega sestavnega dela vseh audiosistemov. To so seveda audio-ojačevalniki. Audio-ojačevalnik je elektronska naprava, ki šibke audio signale ojača do te mere, da jih lahko uporabljamo v zvočnih sistemih. Ojačevalnike najdemo v številnih audio napravah. Najpogosteje jih srečamo pri domačih audio sistemih ali v domačem kinu, kjer so navadno fizično ločeni od ostalih elementov. Omogočajo nam kakovostno in glasno predvajanje zvoka pri filmih in glasbi. Vse bolj pogosto so tudi sestavni element računalniške opreme v kombinaciji s pretvornikom digitalnega zvoka. Znotraj računalnika druge komponente generirajo veliko šuma in tako ustvarjajo motnje v signalu. Uporabljamo jih, da vso pretvorbo, obdelavo signala in njegovo ojačanje premaknemo iz samega računalnika. Tako zagotovimo kar se da kvalitetno izkušnjo poslušanja glasbe. Dobro prepoznavni so tudi ojačevalci električnih kitar. V tem primeru jih lahko štejemo kot del samega inštrumenta, saj brez njih zvoka kitare skoraj ne moremo slišati. V številnih napravah jih sploh ne opazimo, saj so njihov sestavni del in so zato skriti v ohišju. Veliko namiznih zvočnikov ima ojačevalnik kar vgrajen v enega izmed njih. Pogosto ga proizvajalci vključijo v nizkotonski zvočnik za reprodukcijo basov. Ravno zaradi ojačevalnika morajo zvočniki biti priklopljeni na zunanji vir električne energije. Enako velja za prenosne zvočnike, vendar te potrebujejo energijo tudi za delovanje brezžične Bluetooth povezave, s katero povežemo izvorno napravo in zvočnik. Namen audio ojačevalnikov je ojačati glasnost zvoka, zato navadno vplivajo le na signale, ki so v območju človeškega slušnega spektra. Na dnu tega razpona, pri frekvenci 20 Hz, slišimo najnižje tone. Najvišje frekvence, ki jih še lahko zazna človeško uho, pa vsegajo vse do 20.000 Hz. Poleg frekvenčnega razpona moramo pri ojačevalniku poznati še 3 parametre. To so ojačanje, šum in distorzija signala. Ti so med seboj tesno povezani, saj pri spreminjanju ene vrednosti vplivamo še na ostali 2. Ojačanje ali angleško gain je razmerje med vhodno in izhodno močjo. Ta vrednost določa, koliko ojačevalnik ojača vhodno moč signala. Merimo jo v decibelih in računamo po dani formuli. Ojačanje je 10 krat logaritem izhodna moč deljeno z vhodna moč. Vhodna moč električnih signalov, ki jih prejme ojačevalnik, je lahko zelo majhna. Dovolj je, če meri le nekaj milivatov. Najboljši ojačevalniki na domačih audiosistemih lahko vhodne signale ojačajo vse do nekaj 100 vatov. Profesionalna oprema, ki jo uporabljajo na koncertih, pa omogoča še veliko močnejše jačanje. Dober primer ojačanja šibkih signalov je električna kitara. Signali, ki jih ustvarimo s strunami, so zelo šibki, saj nastanejo le s pomočjo indukcije z magneti na telesu kitare. Njihova napetost navadno ne presega 1 volta. Da so Kirka Hametta, kitarista skupine Metallica, lahko glasno slišali tudi v zadnjih vrstah na njihovem koncertu v Moskvi leta 1991,
je bilo potrebno izhodno moč njegove kitare ojačati z večjimi ojačevalniki na več kot 10.000 vatov. Naslednji ključni parameter je šum, oziroma angleško noise. To je nezaželen pojav, ki spremlja koristen signal. Za njegovo razumevanje je potrebno razmerje med močjo koristnega signala in šuma. Pri jačanju signala vedno ojačamo tudi ves prisoten šum. Prav tako je tudi samo vezje ojačevalnika vir dodatnega šuma. Jačanje tudi povzroča distorzijo oziroma pačenje signala. To pomeni, da izhodni signal ni več točno take oblike, kot je bil ob izvoru. Pri poslušanju glasbenih posnetkov je glavni cilj natančna reprodukcija glasbe. Zato je distorzija, prav tako kot šum, nezaželen pojav, saj spremeni zven izvornega posnetka. V drugih primerih je distorzija lahko celo zaželena. Zlasti pri električni kitari tako pačenje povzroča spremembo barve zvoka in omogoča več različnih zvočnih profilov. Tak zvok je značilen za številne žanre glasbe, kot so blues, rock in metal. Danes kitaristi ponavadi distorzije več ne ustvarijo s prekomernim jačanjem signala, temveč s posebnimi vezi, namenjenimi prav za ustvarjanje takšnih učinkov. Idealen ojačevalnik vhodnega signala ne spreminja, zgolj poveča njegovo moč. V praksi to ni mogoče. Ob ojačanju v zvok vedno vnesemo nekaj nezaželenih lastnosti. Tudi najbolje načrtovani ojačevalniki izvornemu signalu dodajo minimalno količino šuma in distorzije. Za najbolj kakovostno izkušnjo pri poslušanju naše glasbene zbirke potrebujemo kvaliteten audio sistem. Hi-Fi oziroma High Fidelity je naziv za audio sisteme, ki omogočajo zelo natančno reprodukcijo izvornih zvočnih posnetkov. Ti dosegajo določene kakovostne standarde, ampak so zato cenovno izredno dragi. Tudi bolj osnovni hi-fi sistemi stanejo več kot 1000 evrov, dražji pa premorejo še kakšno dodatno ničlo. Razmerje med kakovostjo zvoka in ceno sistema ne raste linearno. V ospredju vsakega high fidelity sistema je seveda kvaliteten ojačevalnik. Ti imajo navadno frekvenčni razpon od 20 Hz do 20.000 Hz, dražji pa tudi od 10 Hz vse do 100.000 Hz. Prav tako v signal uvedejo zelo malo šuma. Razmerje med signalom in šumom lahko sega tudi čez 112 decibelov. Običajno vsebujejo standardne RCA in XLR vhode. Nekateri imajo tudi vgrajen pretvornik digitalnih signalov in tako omogočajo digitalno povezavo po vodilu USB, HDMI ali drugih standardnih vodilih. Na vhod vežemo izvor zvoka. To je lahko katerakoli naprava s kompatibilnim izhodom. To so ponavadi predvajalniki kaset, vinilnih plošč, kompaktnih diskov, osebni računalniki in danes vse bolj pogosto tudi pametni telefoni. Na izhodu imajo običajno povezavo za 2 kanala, saj so večinoma grajeni za stereo sisteme. Nekateri jih imajo tudi več, vendar je to bolj značilno za ojačevalniki pri domačem kinu, kjer filme snemajo v tehniki Dolby Surround, ki podpira več kanalov za simulacijo prostorskega zvoka. Nekateri ojačevalniki omogočajo tudi selektivno jačanje specifičnih frekvenc. Ta postopek se imenuje izenačevanje ali EQ po angleško. Na ta način lahko poslušalec sam poudari določene frekvence in utiša druge. Tako zvok prilagodi po svojih željah in razmerah prostora, v katerem posluša glasbo. Večina ljubiteljskih poslušalcev se teh prilagoditev izogiba, ker se s tem postopkom spremeni zven originalnega posnetka. V celotnem audio sistemu lahko zvok jačamo v večjih stopnjah. To počnemo s pomočjo verige 2 ali več ojačevalnikov. V takem primeru je namen prvega ojačevalnika v verigi ojačati zelo šibke signale do te mere, da jih lahko močnejši ojačevalniki nadaljnje ojačajo s čim nižjimi popačitvami signala.
Takim ojačevalnikom, ki ojačajo izvorni signal, angleško pravimo preamplifier. Ti so navadno zelo natančni in ne uvedejo skoraj nič šuma in distorzije. Postavljeni so blizu izvora zvoka, da se ta na poti čim manj popači. To je izredno pomembno, saj se vse napake, ki se uvedejo na začetku verige, kasneje le še dodatno ojačajo. Sedaj, ko razumemo, kaj so ojačevalniki, ter kje in kako jih uporabljamo, si bomo še ogledali, kako delujejo. Osnovna ideja jačanja električnega signala je kontroliranje velikega toka s pomočjo majhnega. Na nivoju vezja to omogoča uporaba tranzistorjev ali elektronk. Ko na izvoru pošljemo signal, ga tranzistor ali elektronka uporabljata za selektivno prepuščanje veliko večjega električnega toka iz drugega vira. Na ta način efektivno ustvarimo kopijo originalnega signala z mnogo večjo amplitudo. Oba elementa dosežeta podoben rezultat, vendar z različno tehnologijo. Tranzistorji so izdelani iz polprevodnega materiala. Nekoč so zato uporabljali germanij, danes pa pretežno silicij. Obstaja več vrst tranzistorjev. Najpogosteje se uporabljajo FET, MOSFET in bipolarni tranzistorji. Bipolarni tranzistorji imajo strukturo sestavljeno iz 3 delov, ki se imenujejo emitor, kolektor in baza. S šibkim izvornim signalom, ki poteka med bazo in emitorjem, se nadzira močnejši tok med kolektorjem in emitorjem. Elektronke so vakuumske cevi, v katerih se nahajajo elektrode. Na spodnjem delu elektronke je postavljena katoda. V njej se prosto gibljajo elektroni, vendar nimajo dovolj energije, da bi jo zapustili. Ko elektronko vklopimo, zaradi napetosti med katodo in anodo nastane tok med njima. Oddajanje elektronov olajšamo s segrevanjem katode. Ta tok lahko upravljamo s pomočjo krmilne mrežice, ki je postavljena med obema elektrodama. Na njo vežemo izvorni signal in tako kontroliramo pretok elektronov med katodo in anodo. Delovanje ojačevalnika si bomo ogledali na primeru, ki uporablja bipolarni NPN tranzistor v vezju s skupnim emitorjem. Pri bipolarnem tranzistorju razmerje med baznim tokom IB in tokom kolektorja IC računamo po formuli IC je enako beta krat IB. Vrednosti faktorja ojačanja beta lahko presegajo 100. Na primer pri modelu tranzistorja BC238B, ki ima vrednost beta je enako 290, s tokom 1 mA dobimo tok 290 mA. Najprej moramo tranzistor pravilno polarizirati in s tem nastaviti njegovo delovno točko za enosmerni signal. Za napajanje uporabimo napetostni vir z vrednostjo VCC. Da ustrezno nastavimo napetost med bazo in emitorjem, izračunamo upornosti uporov R1 in R2. Tako nastavimo aktivno stanje tranzistorja. Za določanje delovne točke izberemo ustrezno uporno vrednost RC. Z delovno točko je določen kolektorski tok in napetost med kolektorjem in emitorjem. Nastavimo jo lahko le na delovni premici, ki povezuje tok IC v maksimalni vrednosti VCC deljeno z RC, ko je tranzistor popolnoma odprt, in napetost VCE v maksimalni vrednosti VCC, ko tranzistor ne prevaja. Na grafu so prikazane tudi krivulje odvisnosti kolektorskega toka od napetosti VCE za različne vrednosti baznega toka IG. Za najbolj verno reprodukcijo postavimo delovno točko na območje, kjer so krivulje IB čim bolj linearne. Tako pripravljeno vezje z ustrezno nastavljeno delovno točko lahko uporabimo kot ojačevalnik. Na vhod mu vežemo izvor signala oziroma toka IG. Priključimo ga preko kondenzatorja CG, saj bi v nasprotnem primeru spremenili stacionarno delovanje vezja. Iz enakega razloga potrošnik z vrednostjo RP, ki lahko predstavlja zvočnik ali naslednjo stopnjo ojačevalnika, vežimo preko kondenzatorja CP.